Lepo pozdravljeni na sekciji o sovražnem govoru v drugem panelu. Lepo pozdravljam naše goste, gospod Vlasto Nussdorfer, varuhinjo človekovih pravic, gospod Nežo Kogovšek, direktorico Mirovnega inštituta, gospoda Andreja Motla iz Spletnega očesa in gospoda Boštjana Vernika Šitinca, nekdanjega zagovornika načel enakih možnosti. Z nami so sogovorniki, ki imajo veliko izkušenj na področju sovražnega govora, tako da mislim, da bo ta debata danes odstrla marsikatero tančico, te vroče teme. Na internetu smo navajeni, da je to prostor popolnoma odprt, ampak v zadnjem času so razprave pogosto grejo v skrajnosti in zdaj se postavlja vprašanje, kje je tukaj meja med svobodo izražanja in kje so recimo, kje lahko državni organi posežejo v omejevanje te pravice. Tako da bi mogoče kar predal besedo gospe Vlasti Nussdorfer, da mogoče pove stališča varuha, kako urejajo te zadeve. Lep pozdrav v to prijazno dvorano. Kot varuhinja človekovih pravic bom na prvem mestu poudarila svobodo govora. Nenazadnje imamo v preteklosti in na preteklost lahko tudi kakšne grenke spomine, zato mislim, da je nujno potrebna. Vendar bom dodala, in to takoj, da ima tudi svoboda govora določene omejitve. Pri varuhu človekovih pravic smo seveda zato, da država deluje tam, kjer mora, torej to so organi odkrivanja, pregona in nenazadnje tudi sojenja za kazniva dejanja z tega področja, do katerih sicer lahko pride, vendar kot vemo iz naše preteklosti in tudi sedanjosti, tožilci redkeje preganjajo kazniva dejanja, zato je varuh že v preteklosti menil, da bi morali na tem področju imeti tudi poseben prekršek, pa tudi civilno kazen, da bi morda tisti, ki sovražno pišejo, pa ni nujno, da doseže njihova sovražnost meje kaznivega dejanja, razmišljali, kaj je primerno, kaj je spodobno, kje je meja, do katere lahko o nekomu govorim, ne da bi prestopil praga pravic, ki jih ima zagotovo tudi on. K varuhu dobivamo veliko pisem, veliko pošte z tega področja, zlasti v zadnjem obdobju, torej v obdobju zadnjih 2 let, ko se je seveda na tiste, ki so prihajali, vsul plaz bodisi kritik, bodisi nestrpnosti in sovražnosti. Včasih je ta namenjen tudi skupinam verujočih, včasih tudi posebnim manjšinam, ki živijo pri nas. Nenazadnje vsi veste, da smo se srečevali tudi s problemom sovražnosti do madžarske manjšine, o tem so mi pogosto poročali, zato sem tudi sama obiskala manjšino, do romske torej tematike, veliko je bilo sovražnosti, vendar upam si reči, da je te manj, žal pa jo je bilo v preteklosti, v minulem letu kar nekaj namenjene migrantom, ki so prišli v Slovenijo, ki so šli preko Slovenije v druge evropske države in takrat se je varuh oglašal, kajti varuh je nadzornik države in ščiti posebej ranljive skupine. Seveda pa sem pogosto opozorjena na zadeve, ki se nanašajo prav na to tematiko, torej na spletni prostor, kjer prihaja pa pogosto do obračunavanja med posamezniki. Lahko tudi politiki, lahko na strani politikov do drugih, vendar gre za osebne zadeve. Varuh takrat sporoči, da na tem področju imamo možnosti ali zasebnih tožb ali predlagalnih deliktov, bodisi za grožnjo ali za kaznivo dejanje razžalitve, in da varuh pregleda samo, ali država funkcionira, ali torej tisti, ki stopi na prag oziroma začetek pregona na zasebno tožbo ali po predlagalnem deliktu, doseže svojo pravico v doglednem času, torej ali policija, tožilstvo in sodišče delujejo. Ne moremo pa mi poseči na področje, ki je strogo zasebno.
Vsako leto pa v našem letnem poročilu namenimo posebno pozornost tudi politiki, tudi državnim organom, uslužbencem v državni upravi in terjamo etiko javne besede. Varuh je med svojimi priporočili v preteklosti omenjal predvsem sprejem etičnega kodeksa v parlamentu, kajti menimo, da vsi, ki so izpostavljeni v naši družbi, tudi s svojim načinom govora, tudi ne nazadnje s svojimi tviti, z obnašanjem, z nastopi, kažejo odnos do posebej ranljivih, do tistih, ki jih lahko tak govor prizadene. In zato menimo, da se mora država odzvati na tistih področjih, kjer pride do te sovražnosti. Če bi prišlo v parlamentu, se mora odzvati parlament in pravzaprav povedati, ali je spodobno ali ni, ali je preseglo meje. Včasih vemo, da so tudi razprave v parlamentu in komisijah zelo živahne in lahko, da je kdo na tak način tudi prizadet. Torej, mi vedno obvestimo pobudnika o tem, kdo je pristojen za reševanje, ali mora na svojo pot, torej zasebnosti. Seveda pa opažamo, da je spletni prostor, in s tem bom tudi zaključila ta uvodni del, tako pravzaprav pod klobukom, spravljen v neko anonimnost, kar pa daje ljudem zelo velik zalet. Če se pojaviš, tako kot smo mi vsi danes vidni, potem to, kar poveš, zato nosiš tudi posledice, ker te vedo, kdo je to izrekel in koga morda prizadel. Če pa sem doma, ne glede na uro, z neko nevidnostjo in sem Tonček Balonček, potem lahko pod tem psevdonimom ali še kakšnim pišem, ne glede na stanje, v katerem se nahajam, mislim zdravstveno in tudi siceršnje, pišem karkoli o komerkoli. To pa moram reči, da tudi za mlade ni dober zgled, tudi mladi, ko jih obiskujem po šolah, ko imam predavanja, tudi učitelji pripovedujejo, da je spletni prostor postal tako širok, da se v njem najde prav vse in nedavno sem slišala, da so ljudje, ki stopajo v določene funkcije, ki se pripravljajo morda, da bi stopili, pravzaprav pod tako velikim stresom, da bodo morda odkrili tudi o tebi, da si bruhal v loku, ko si bil otrok, da morda nisi jedel ričeta, ko si hodil v vrtec. In s takimi torej se bo tudi nadaljevalo, da morda nimaš diplome ali da je ponarejena. Sem za svobodo govora, vendar tako, ki bi jo tudi sam razumel kot svobodo govora. Ne bi želela, da torej nekdo v moje polje poseže na tak način, da je sovražen, pa čeprav smo ljudje, ki se znamo braniti, predvsem pa varuh opozarja na najbolj ranljive v naši družbi, ki jih je veliko, ki pripadajo določenim skupinam in na diskriminacijo teh ljudi, ki se zagotovo ob spletnem prostoru, ki je nenadoma ob neki novici, da se je nekje zgradilo, da se je nekdo nekje pojavil, odprt za vse sovražnosti. Hvala. Gospa Kogovšek, kje pa je meja med neprimernim govorom in sovražnim govorom? Kakšna je definicija sovražnega govora? Najprej najlepša hvala za povabilo. Torej, lahko ugotovimo, neke definicije sovražnega govora, ki bi bila splošno uveljavljena, ni. Obstajajo različne priporočene definicije, recimo ena od takih, ki je najbolj znana, je tista definicija Sveta Evrope, ki se predvsem nanaša na manjšine. Hkrati pa seveda, ko govorimo o definicijah sovražnega govora, ne moremo niti mimo kazenskopravnih definicij, ne? Se pravi tistih najožjih, ki zajemajo najhujše oblike sovražnega govora. Tukaj bi omenila zlasti 297. člen kazenskega zakonika, ne? Ta je recimo tisti, na katerega se lahko naslonimo, ko govorimo o kazenskopravnih oblikah. Ampak sovražni govor je širši pojav, ne? To ni isto kot javno spodbujanje sovraštva, nasilja ali nestrpnosti, kar je kaznivo dejanje. Tako da če mi govorimo o sovražnem govoru, potem imamo definitivno v mislih nek širši pojav. In zdaj, če gremo recimo v vprašanje, zakaj bi recimo lahko bila definicija Evrope tista, ki bi bila najbolj zanimiva recimo za naše delo, je zato, ker v tej definiciji lahko najdemo neke tiste ključne prvine, ki so tudi sicer pomembne za varstvo človekovih pravic, demokracije, pravne države. Zdaj, če recimo povem malo bolj, kaj imam s tem v mislih, namreč, če pogledamo to definicijo, ne, se pravi, da gre za vsako obliko izražanja, ki širi, razpihuje, spodbuja ali opravičuje razno sovraštvo,
ksenofobijo, antisemitizem in druge oblike sovraštva, ki temeljijo na nestrpnosti, se pravi ta intolerance, nestrpnost, kjer tukaj noter so nujno vključene neke manjšine, in to vključuje nestrpnost izraženo z agresivnim nacionalizmom in etnocentrizmom, diskriminacijo in sovraštvom proti manjšinam, migrantom ali osebam z migrantskim ozadjem. Se pravi, iz tukaj lahko vidimo, torej je razvidno, zakaj je sovražni govor kot pojem oziroma kot pojav problematičen. Namreč lahko vidimo iz tega, da gre za besede, ki so uporabljene nekako za namen nadaljevanja zatiranja z besedami, ne, in seveda tudi s tem podrejanja skupin, ki so bile tudi v zgodovini že bolj izpostavljene diskriminaciji. Se pravi, to sovražni govor ni kar vsak govor, ki je napadalen, nevaren, neprijeten, družbeno nezaželen, družbeno nesprejemljiv, ampak gre za specifičen, vsaj po tej definiciji, za specifičen govor, ki je usmerjen zoper neko manjšino, ki je bila tradicionalno deprivilegirana, zatirana in tako naprej. In v bistvu uporabljanje za namen, da takšno pozicijo manj vredno utrjuje. Torej, uporabljajo ga ponavadi skupine, ki imajo večjo družbeno moč, napram skupinam, ki imajo manjšo družbeno moč, in za uporabo tega govora to svojo družbeno premoč tudi nadalje utrjujejo. To je bistvo sovražnega govora. In recimo velikokrat se pojavijo potem očitki, da si recimo tisti, ki si prizadevajo za to, da bi bil sovražni govor še naprej da bi se nanj opozarjalo kot na problem, torej da gre nekako za zahtevanje, da se nazaj uvede tako imenovan verbalni delikt. Če se tega spomnite iz kazenskega zakonika nekdanje Jugoslavije, tisti 133. člen, ki je pa v bistvu prepovedoval kritiko oblasti. Torej tisti člen je prepovedoval kritiko posameznika napram oblasti, ki pa je imela družbeno moč. Se pravi, šlo za obraten pojav. Zato bi tukaj opozorila, da je enačenje sovražnega govora in verbalnega delikta da ne zdrži, ker gre za pojav, ki je popolnoma nasproten. In da s tem, če si prizadevaš ali pa če recimo zagovarjaš preprečevanje sovražnega govora, naslavljanje sovražnega govora, v resnici si zavzemaš prav za nasprotno, kot je bil recimo verbalni delikt. Tako da mogoče bi se tukaj ustavila, da ne bom predolga, pa potem še v nadaljevanju še kaj več, mogoče o razmerju do svobode izražanja, ki je bilo že omenjeno. Gospod Vernik, kaj pa recimo v teh javnih diskurzih prihaja do vedno večjih ekstremizmov, ekstremov, polarizacije, a se strinjate s to tezo? Bi se strinjal, ja. Sploh, če gledamo tudi na medijski prostor, bi rekel, da že kar dolgo časa v bistvu je nek trend rumenenja medijev, ne? V tem smislu, da skušajo biti zanimivi tudi zato, ker se tam zgodi v oddaji ali pa v etru, ne? Nekaj šokantnega, to se mogoče celo spodbuja občasno, ne? Tudi strani novinarjev. Skušajo pa to v bistvu že vnaprej zagotoviti, mogoče celo samo izbiro gostov, recimo, za katere vejo, da bojo kaj pikantnega omenili ali pa da radi hodijo po meji, ne? Tako da ta način javnih razprav, ne, če se zdaj sam na to omejimo, se mi zdi, da tudi zelo velikokrat se omeji na to, da se močno slišijo samo ta ekstremna stališča. Na eni in na drugi strani zelo malo je pa prizadevanj za to, da bi neko skupno razumevanje iskali ali pa neke skupne rešitve. Ne vem, velikokrat so debate same sebi namen za to, da si ljudje med sabo povejo en drugmu, kar jim gre, ali kaj, iz principa, ne pa, da bi bile v tem smislu nekaj plodnega. Ne. In tudi recimo neke sintagme, ki jih uporablja recimo Evropsko sodišče za človekove pravice, recimo, da more v svobodi demokratični družbi se trpeti tudi ideje, ki so šokantne, ki utegnejo koga prizadeti, so izrečene v nekem kontekstu nekega smisla, ne pa kar tako same po sebi. Ne. Nimamo načeloma pravice žaliti en drugega kar tako, ne, ali pa s temi izrazi sovražnosti poskušati razčlovečati ljudi ali pa vzbujati neko sovraštvo, ki
zelo enostavno lahko tudi preide v neka ravnanja. Jaz pogrešam to neko skupno razumevanje, mogoče še toliko bolj v zvezi prav s tem, kaj je sovražni govor. Ne. Zato, ker če je to zdaj pravni, če zdaj razmišljamo o pravnem konceptu, kaj je zdaj prepovedano, ne, v tem smislu, je zelo jasno, da pravzaprav vemo za ta fenomen, pravzaprav zaradi tega, ker je zaščitena svoboda izražanja. Ne. Po poteh pravnih za zaščito svobode izražanja so prišla pred sodišča, ne, bomo tako rekli, tudi situacije, ki so bile tako ekstremne, da so jim sodišča odrekla pravno varstvo. Ne. Sovražni govor je kot koncept nastal v ameriškem sistemu, kjer je ustavni amandma, ne, prvi pravi, da ne bo kongres sprejel nobenega ukrepa, ki bi kakorkoli omejil svobodo izražanja. In v takmu sistemu se je rodil pojem sovražnega govora kot nečesa, kar ni varovano z svobodo izražanja. In tudi recimo večina judikature, ki jo pač poznamo na to temo, je mogoče z Evropskega sodišča za človekove pravice najbolj zanimiva, kjer je spet Evropsko sodišče reklo, ne, to ni varovano s svobodo izražanja. In to pač večinoma na podlagi dveh doktrin. Eno je, da je to itak popolnoma izven sfere zaščite, da je to celo zloraba pravice do svobode izražanja, če kdo misli, da je to, kar je zelo ekstremne stališče, recimo, da se v bistvu skriva za svobodo izražanja. To je en koncept, se pravi, da gre v bistvu za zlorabo te pravice, in drug je, da so pač omejitve te pravice in posegi vanjo v nekaterih situacijah tudi dopustni, predvsem zaradi varstva pravic drugih. In zdaj, kjer so te pravice, jaz mislim, da gre največkrat najbolj globoko, če olupimo čebulo do srčike, za zaščito človekovega dostojanstva, predvsem pa tudi zaščito pred diskriminacijo, ker kot je že gospa Kogovšek omenila, je pač to zelo učinkovito sredstvo za spodbujanje diskriminacije, za njeno ohranjanje in tudi za pravzaprav razraščanje. No. Jaz to vidim kot neko rak rano etike javne besede, ki, tako če lahko še komentiram ta trend, kar precej pada, no, v zadnjih 15 letih. Stvari, za kere so pred 15 leti ljudje kazensko odgovarjali, češ da je to sovražni govor, so danes običajna nivo razprave, da ne rečem celo mainstream včasih. Gospod Motla, se strinjate s tezo, da je sovražnega govora zmeraj več na internetu? Zdaj, pri vas imate že dolgo zgodovino, spremljate trende? Ja, res je, naša prijavna točka je v bistvu letos obeležila 10 let delovanja. V tem času so tudi sprejemali prijave sovražnega govora. In glede na število prijav, ki smo jih prijeli, ne bi mogli reči, da je sovražnega govora vedno več. Medtem, ko je bilo par let nazaj, smo imeli celo več kot 4000 prijav, imamo zdaj zadnja leta približno 1200, se je zelo stalilo. Ampak jaz bi vseeno rekel, da bi se strinjal s to oceno, da je sovražnega govora vedno več in da je vedno bolj radikalen. To smo lahko nenazadnje vsi videli najbolj jasno 2 leti nazaj, ko so v Slovenijo prišli prebežniki oziroma jo prečkali, ko smo videli vse te strašne primere na Facebooku, ko so ljudje z imenom in priimkom, torej ne samo anonimni, pozivali k zastrupitvam, k streljanju, k pobojem, k vrnitvi raznih voditeljev iz časa druge svetovne vojne. In ja, mislim, da je en izmed glavnih razlogov, da je teh prijav pri nas vseeno relativno malo, to, da so ljudje nekako ratali tudi nekoliko apatični glede tega, se sploh lahko sproži kazenski pregon, ker nimamo niti enega primera v Sloveniji, ko bi se to dejansko zgodilo, da bi nekdo kazensko pravno odgovarjal in bi bilo to nekako javno znano, da tukaj pa meja, ta meja ni bila postavljena. In ljudje potem tudi, ko posebej
ko smo dobili ta pravna stališča Vrhovnega državnega tožilstva pred nekaj leti, ki so zelo omejila to razumevanje 297. člena Kazenskega zakonika, temveč da je nujno potreben pogoj za kazenski pregon tudi že neposredno ogroženega javnega reda in miru. Torej, ko smo to tudi začeli pojasnjevati in ko je to tudi nekako prišlo v javnost, je potem, se zdi, do neke mere obvladovalo to prepričanje, da sovražnega govora pač se v Sloveniji ne preganja in da itak se nič ne da narediti. Ampak to seveda ni v redu, ne? In postajajo pač na eni strani te kazensko-pravne možnosti, po drugi strani pa tudi veliko drugih možnih ukrepov, kot je kontranaracija, in mislim, da se moramo proti tako močnemu pojavu, tako nevarnemu pojavu, kot je sovražni govor, boriti na vse te načine. Če bi kar tukaj nadaljevala glede pregona, čeprav sem bila sama dolgo let tožilka, nisem se sicer ukvarjala neposredno s temi dejanji, lahko rečem, da je zagotovo kazenski pregon ultima ratio, ko vse drugo odpove in včasih je ta dolg, mučen, pravzaprav celo spodbudi pisanje potem in spet polariziranje, mora sicer biti, a ne, ampak jaz bi gradila na preventivi. Mislim, da je preventiva, torej učenje zlasti mladih o tem, da moramo biti strpni, da so med nami različni, tisto in tudi seveda veliko znanja o vseh teh, ki jih imamo za drugačne, ki so manjšine, neka bodočnost. Zato smo se pri varuhu tudi res zavzemali za civilno kazen, če je že potrebna, za prekršek, ki ga je lažje dokazati kot kaznivo dejanje, in predvsem za vprašanje, koliko časa in kdo je lahko skrit, da ga ne odkriješ, ker presega neke meje normalnega govora. Rekla bi tudi, da so časi in so zakoni, ki to lahko sprožijo, vsaj predlogi. Torej čas pred volitvami, zlasti državnozborskimi recimo ali pa občinskimi, tak čas, ko se ljudje polarizirajo in iščejo svoje volivce in takrat zato, da jih pridobiš, je seveda nekaterim skupinam všečno, da o nekom tako ali drugače razpravljaš. Takrat teme, kot so recimo romsko vprašanje, LGBT, manjšine, vse druge, niso tako spodbudne. Takrat je pač tudi migranti recimo in se vedno takoj začnejo spraševati, koliko jih je, katere pravice bodo imeli namesto nas, kaj se bo z nami zgodilo, če jih bo toliko. Torej to so tiste nehvaležne teme, kjer lahko za eno novičko takoj spodbudiš plaz ljudi, ki se odzovejo zelo sovražno. In seveda, ko ti vidiš neko tako izjavo, se med plazom vseh negativnih kar težko znajde ena pozitivna. Ko bi nekdo rekel, ni tako, kot je napisalo 7 ljudi pred menoj, morda samo en sam, samo se je pojavil 7-krat z različnimi imeni v anonimnosti. To je nekako generira potem še večjo sovražnost. Tako recimo, če govorimo o romskem vprašanju, da si zaslužijo urejena komunalno opremljena zemljišča in vsaj vodo, poskušaš pri vodi vsaj apelirati na to, da jo rabijo vsi ljudje, da je voda osnovna dobrina, kje naj se otroci umivajo romski, ker morajo hoditi v šolo, da morda še malo umiliš, vendar se takoj seveda obrne in plas je, koliko imajo otrok, koliko denarja dobivajo te družine in potem ni treba več veliko dodajati in prilivati, ker je pravzaprav čisto dovolj tega olja na ognju in se potem samo stopnjuje sovražnost. LGBT, kot veste, zelo težko smo dobili zakon o partnerski skupnosti, jaz mislim, da je to velik napredek, da smo uspeli, vendar ostaja še kakšno odprto vprašanje, ki, kot je recimo posvojitev, oploditev biomedicinska, ki je najbrž povsod zelo sporno in sproži takoj razloge, ni primerno za čas pred volitvami, pravijo, po volitvah morda takoj še, vendar javnost se zelo polarizira in nima, kar je žalost, nekih strokovnih razlag
ampak so vedno napadi na te manjšine, ki se lahko odrazijo ne samo na spletu, ampak tudi s kakšnim poškodovanjem objekta. Ravno tako je lahko tudi pri verskih skupnostih, kot veste, nov muslimanski center, pa ulica. Skratka, zelo veliko je tem, ki razdvajajo najbrž kar Evropo, ne samo nas, in zato se mi zdi zelo pomembno, da bi začeli s preventivo pri otrokih in da bi pazili tudi na etiko javne besede ljudi, ki javno so izpostavljeni, ki so pomembni, ki vlečejo za sabo lahko množice ali vsaj delček tiste množice. Zato je recimo tudi parlament zame res prostor, kjer bi morala vladati etičnost. Seveda, vsak ima pravico do svojega mnenja, vendar ga pove argumentirano in strpno, ni pa tu prostora za žalitve. To ljudje spremljajo, vidijo, mladi jemljajo ta spletni prostor zelo svobodno, zelo odprto. Imeli smo veliko, tudi spletnih zlorab, zato jaz zelo vedno pohvalim spletno oko in 10-letnico čestitam ob tem delovanju, ker že to, da dobivate manj prijav, sicer je lahko pozitivno, lahko je pa negativno, ker ste rekli, da ljudje obupajo in ne prijavljajo. To je pa slabo sporočilo. Zato se mi zdi, da bi bila lažja pot s nekim prekrškom, kot s kaznivimi dejanji, ki so še težje dokazljiva. Vendar, kot vemo, je novi generalni tožilec v svojem uvodnem nastopu pa prav glede sovražnega govora napovedal ostrejša stališča in strožjo politiko pregona. Toliko zdaj. Hvala. Zdaj, pravna sredstva imamo, ampak se ne izvaja dovolj učinkovito, takšno je stališče nekaterih, ampak na spletu pa se vseeno sovražni govor preganja. Gospod Kogovšek, imamo projekte, na eni strani spletno oko, na drugi strani pa imate tudi vi določene projekte, sodelujete v njih. Kakšne so izkušnje, v bistvu vaše izkušnje oziroma tudi vaše stališče, recimo glede tega, kako na spletu omejevati sovražni govor? Če smem, bi jaz še majčkeno samo se vrnila na to vprašanje kazensko-pravnega pregona. In sicer to, kar je rekel gospod Motalj v zvezi z tem, da je število prijav upadlo in da je problematično predvsem stališče Vrhovnega državnega tožilstva na tem področju. Jaz bi šla mogoče še malo globje v to temo, ker domam, da vsi to poznate, pa se mi zdi, da bi vam bilo verjetno lahko zanimivo. Skratka, slovenska kazensko-pravna zakonodaja se je leta 2011 spremenila na tem področju, in sicer na način, da je inkriminacija, torej definicija, postala bolj natančna po eni strani, po drugi strani pa je s tem, ko je postala bolj natančna, postala tudi ožja. In tukaj je bilo potem kar nekaj posledic. Ena očitna posledica je bila, da tudi tisti primeri sovražnega govora, ki so bili preganjani in tudi uspešno preganjani, se pravi v smislu, da je bila dosežena obsodilna sodba v preteklosti, danes ne bi več prišli do obsodbe v teh primerih. Tako da to je recimo ena razlika. Potem drugi učinek, ki se je recimo zgodil, je, da po naši kazensko-pravni definiciji recimo nikoli ne bo mogoče doseči obsodb, ki so se zgodile v nekaterih drugih zahodnoevropskih državah. Če recimo dam en primer iz Švedske, ki je pristal tudi na Evropskem sodišču za človekove pravice, imenuje se Vejdeland. Po tem primeru so bili v bistvu obsojeni za plačilo kazni posamezniki, ki so distribuirali letake, na katerih, to sicer ni online hate speech, ampak vseeno vam bo povedalo veliko, na teh letakih pa je bilo pač napisano, da so gej in lezbike izrodki, da so prenašalci virusa HIV in tako naprej. Skratka, vsi tisti stereotipi, ki jih lahko po spletu najdete na tone. Ne? In ta primer je privedel do kazenskih sankcij na Švedskem. Evropsko sodišče je potrdilo, da švedska država ni prekomerno posegla v pravice teh posameznikov, ki so bili obsojeni, in je ravnanje države v tem primeru potrdila. Recimo pri nas do take obsodbe sploh prišlo nikoli ne bi. Zakaj? Prvič zato, ker je naša definicija v našem zakonu izjemno ozka. Torej, zahteva, da je torej kaznivo dejanje samo tisti primer govora, ki je bil storjen bodisi z zmerjanjem ali grožnjo, ali če bi lahko pomenil nevarnost za javni red in mir. Torej ta ali je zelo pomemben. Ne?
In zdaj, kaj je v bistvu stališče Vrhovnega državnega tožilstva spremenilo? To, da je ta ali spremenilo v in. Kar je v bistvu, kar pomeni še dodatno zožitev definicije iz Kazenskega zakonika, in to v bistvu pomeni, da je danes mogoče nek govor spoznati za kaznivo dejanje samo, če je storjeno z grožnjo žalitvijo in če lahko pomeni nevarnost za javni red in mir, pri tem mora pa ta nevarnost biti že konkretna, ne samo abstraktna. Kar v bistvu potem naprej pomeni, da mora skoraj da že priti do fizične sile, torej samo še policija prišla pa jo je ustavila dobesedno, ali je pa že prišlo do fizične sile zaradi predhodno uporabljenega sovražnega govora, da je ta govor sploh prepoznan kot kaznivo dejanje. In ker je možnosti, da bi nek govor bil, potem imamo v bistvu že nekaj drugega, potem imamo že fizični napad, pa potem je to že neko drugo kaznivo dejanje, če mora biti že fizična sila prisotna. In ker je tako težko dokazati, da je nek govor že pomenil konkretno nevarnost za javni red in mir, je uspešnost najprej pred policijo, ki to tudi vzame v obzir, da Vrhovno državno tožilstvo tako tolmači to kaznivo dejanje, in tudi potem že uspešnost pred Vrhovnim državnim tožilstvom in nadalje še sodišči. Tako da to je en čist konkreten učinek, ki ga je ta nova definicija imela. In kar je recimo še zanimivo, odkot je prišla ta nova definicija. Prišla je iz enega okvirnega sklepa EU, številka 2008/913, s katerim je v bistvu EU nekako državam priporočila, oziroma že kar zapovedala, ker gre za sklep, ne za priporočilo, kako naj uredijo svojo kazensko-pravno zakonodajo. In v Evropi sta samo dve državi, Slovenija in Ciper, ki sta oba ta elementa, torej grožnje in zmerjanje in nevarnost za javni red in mir, vnesle v svojo zakonodajo. Torej sta v bistvu zelo široko možnost pregona vključile, hkrati pa potem, kot rečeno, tožilstva spet zožile definicijo, tako da, čeprav imamo zelo široko definicijo, imamo hkrati zelo ozko, če me razumete, popolna zmeda na tem področju. In kar se potem še dogaja je tudi to, da so tudi sodišča precej nesigurna. Tukaj, če recimo spremljate sodno prakso, in zelo dober članek obstaja v časopisu za kritiko znanosti na temo sovražnega govora od Aleša Završnika in ene njegove sodelavke, in kjer sta analizirala sodno prakso. In res je zanimivo opazovati, kako so sodišča nekako nesigurna, kako spreminjajo svojo pozicijo, kako je popolnoma nejasno, kako se bo recimo nek primer končal, popolnoma nepredvidljivo, zato ker je praksa tako različna. In vsa ta neka pravna nejasnost, ki se je pojavila, je tudi povod k temu, da je kljub poplavi sovražnega govora na spletu tako malo prijav, že samo na spletno oko, potem, kot pa vemo v zadnjih letih, pa skoraj da obsodilnih sodb pred sodišči ni več. Videti je, kot da so tudi sodišča nekako dvignila roke od tega problema. In zdaj, kaj se dogaja? Če ima tožilstvo nekako, lahko bi rekli, monopol nad tem vprašanjem, ker s tem stališčem, ki še vedno velja, jaz nisem bila recimo seznanjena, da bi po prihodu novega Vrhovnega državnega tožilca se že kaj spremenilo na tem področju, popravite me, če imate mogoče drugačne informacije, ampak torej zaenkrat ima tožilstvo pač nekako monopol na tem, ker tožilstvo je tisto, ki odloči, a bo šla zadeva naprej ali ne. In če reče, da ne, ovadbo zavrže, in zoper zavržanje ovadbe v resnici ni pravnega sredstva, kar pomeni, da če drži zaprta vrata, potem nikakor ni mogoče zadeve spraviti naprej, ker če je zadeva vsaj, recimo, če je vsaj oprostilna sodba sprejeta pred sodiščem, se lahko potem pritožuješ naprej. Zoper zavržanje ovadbe se v resnici niti ne moreš, lahko vložiš zasebno tožbo, kjer pa je posameznik precej v šibkejšem položaju, kot pa če bi recimo tožilstvo še naprej vodilo njegov primer, plus da sovražni govor je redko uporabljen proti posamezniku, uporabljen je proti skupini. In kdo je zdaj tisti, ki naj to zasebno tožbo vlaga? Tako da tukaj so zadeve, so se res znašle v eni slepi ulici, in zato se tudi toliko pravnikov, pravnic na tem področju res sprašuje, ali je država nekako izstopila iz tega vlaka naslavljanja teh najhujših primerov sovražnega govora, ki ustrezajo definiciji kaznivega dejanja, in se ga pač odločila, da se vanj ne bo več spuščala. Se opravičujem, ker nisem na vaše vprašanje odgovorila, bom pa pol v naslednji rundi. Ja. Hvala. Jaz bi tudi samo še malo komentiral to zgodbo o sovražnem govoru, ki se potem na koncu vedno znova nekako osredotoči na kazensko-pravne vidike. Jaz mislim, da je to en simptom enega stanja duha, če hočete, v družbi, ki
pač pravic ljudi ne jemlje resno toliko časa, dokler ni na koncu neka sankcija. Ne. Če ni sankcij, toliko časa pač se tudi te trdovratni kršitelji, ne samo trdovratni, ampak pravzaprav marsikdo obnaša, kot da tega ni. Ne. Dokazati mi more država, da bom dobil po glavi, da bom jaz razumel, da je to treba spoštovati, recimo. Ne. In en refleks je to tudi pravzaprav ene doktrine, ki je do zdaj vedno gledala na ta sovražni govor kot na nekaj, kar je zaščita javnega reda. Ne. Neka abstraktna dobrina, to je zato, da nekak minimum družbenega sožitja, da se ljudje glih ne spopadajo med sabo na ulicah. Skratka, nek nivo, preko katerega ne gremo, ne, ampak z vidika javnega reda. Ne. In to potem rodi to doktrino, da je to v bistvu kaznivo dejanje zoper javni red, ne, in da je samo državni tožilec tisti, ki lahko ta javni red varuje in preganja ta pač sovražni govor. Jaz mislim, da moramo začeti na začetku, ne, tako kot sem že prej omenjal, katere človekove pravice pravzaprav so zavarovane z prepovedjo sovražnega govora. Ne. In če jaz berem našo slovensko ustavo, ne, prijem takoj do 63. člena, ki pravi, da je pač prepovedano vsakršno spodbujanje nestrpnosti, sovraštva in nasilja, ali kako, nekaj takega. Jaz pač, če to študiram samo kot črkobralec, lahko rečem, aha, to je zdaj prepoved. Ne. Če pa gledamo en kontekst tudi pravzaprav razvoja na tem področju, recimo tudi judikature Evropskega sodišča za človekove pravice, ne, pravi, da je to zaradi zaščite drugih uvedena ta prepoved in znotraj vedno znova se pojavlja tudi prepoved diskriminacije. A je zdaj ta sovražni govor samo odmev te prepovedi diskriminacije ali pa nek poseben vidik, ali pravzaprav se lahko rečemo, da je pravica sam zase, ne? Pravica biti varen pred sovražnim govorom. In zdaj, če pa imamo to doktrino pred očmi, ne, moramo pa priti tudi do tega, če je to pravica, moramo imeti tudi pravno sredstvo za njeno zaščito, tisti, ki smo nosilci te pravice. Ne. In tukaj je pa zdaj en prelom, ki ga v bistvu v nekem mednarodnem pravu širše še ni zaznati, se pa nakazuje. No. Nakazuje se predvsem v primeru, po moje, držav, ki so zdaj šele pristopale k tem evroatlantskim skupinam, in tle bi izpostavil Srbijo pa Črno goro, ki sta zato, da bosta pristopile bliže, ne, pa tudi glede na svoj pač zgodovinski nek kontekst, bile pod hudim drobnogledom in Združenih narodov in EU in, dajmo reči, OVSE najmanj, ne. Ena cela kupica enih svetovalcev je bila tukaj in nekako tam sem jaz prvič zaznal, da so sovražni govor razglasili dobesedno v svoji zakonodaji za eno od oblik diskriminacije. Ne. In to smo zdaj tudi mi naredili, pred enim letom pa pol na srečo. Ampak, da se vrnem zdaj nazaj, 63. člen Ustave nekaj prepoveduje. Ne. In zdaj jasno je, da ne bomo cel 63. člen Ustave mogli sankcionirati z kazenskim pravom, ne. Da bo zdaj kar vse kaznivo dejanje, kar krši 63. člen Ustave. Ne. In tukaj pridemo potem spet do tega, da kazensko pravno moramo zaščititi samo neko jedro tega, ne. Vse ostalo so pa lahko neka druga pravna sredstva na voljo. Ampak jaz, glih zaradi mednarodnega prava, sem malo skeptičen tudi o tem, ne samo o delu tožilcev, ampak o tem, a ni naša kazensko-pravna zakonodaja mogoče v neskladju z mednarodnim pravom, ki pa že leta 67 sprejetem konvenciji o odpravi vseh oblik rasne diskriminacije, mislim, da se glasi ta konvencija, pač zahtevala, ne, da države odpravijo zdaj ta sovražni govor, ki je rasistične narave, ne, med drugim tudi tako, da vsakršno javno spodbujanje nestrpnosti, sovraštva in pač te vidike sovražnega govora, ki so usmerjeni zoper neke etnične manjšine, zoper narode, zoper tiste, ki govorijo tuje jezike, skratka, ta vidik, da je to tudi preganjano z zakonom. Ne? In mi smo to prevedli
da je treba to preganjati kot kaznivo dejanje. Ne. In zdaj, če se država umika, ne, že pri tej kazensko-pravni tem jedru, ne, jaz mislim, da je bil ta signal precej napačen, no, v tem smislu, da je to zdaj kar naenkrat dovoljeno. Ne. In ta skepsa pravzaprav do tega, da to, kar ustava prepoveduje, a je to res tako nevarno, da moramo tudi še enkrat ugotavljati, a je to lahko povzroči hujše motnje javnega reda in miru. Mislim, če mene vprašate, je to skepsa do tega, kaj v ustavi piše. A je to zadosti pomembno, da je prišlo v ustavo, zdaj bojo pa v vsakem konkretnem primeru še malo dvomili o tem, koliko je to resno. Vsaj pri nekaterih stvarih se mi zdi to tako malo deplasirano, no. In je presajanje enega modela, enega minimalnega modela, ne, najmanjšega skupnega imenovalca v naš prostor, ki ne upošteva pač tega, da smo ratificirali pač čisto vse, kar je možno skoraj na to temo, pa da imamo tudi eno lastno ustavno identiteto, no, če hočete, na to temo. Hvala. Mogoče Ja, lep pozdrav želim, Jože Hanc, Arnes, sicer pa kot netizen vprašanje. V teh debatah, da se kameri skrijem, da je white balance s svojim plešom ne zmešam. V debati smo se zdaj v bistvu blazno dotaknili pravnih vidikov. V zgodbi, recimo temu ameriških volitev, pa tudi našega dogajanja oziroma stvari, ki se dogajajo v recimo temu slovenskem delu interneta oziroma slovensko govorjenem, je precej debate bilo namenjene temu, če recimo je bila postavljena teza, če ukinemo sovražni govor, potem na eni, oziroma ukinemo, prepovemo ali pa onemogočimo sovražni govor na internetu, potem številka ena ne bomo vedeli, kdo sovražno govori več, ker zdaj pa to imamo srečo, da to vemo, in številka dva, potem v bistvu te ljudi izključimo iz debate. Pa me zanima v bistvu malo mnenje pravnikov ali pa družboslovno mnenje, v bistvu kako v okviru upravljanja interneta, upravljanja, mogoče oziroma vaše poglede na to, kako se soočiti s tem sovražnim govorom, pa hkrati ne izključevati, pa izključevati, imeti varno okolje za vse ljudi, pa hkrati zadrževati sovražni govor v okviru enih norm, ki bi se morale v družbi vzpostaviti, oziroma so se recimo v nekem pisanem prostoru že, pa so zdaj spet nazaj zlezli. No, dejansko je to zelo težko vprašanje, ki ste ga zastavili, ker če izhajamo iz preteklosti, že nekaj govorila o verbalnem deliktu, iz bojazni, da bi se ta vrnil in da bi bilo kaznovano vse, kar rečeš, pa čeprav dobro vemo, da je bil ta usmerjen, tako kot je bilo rečeno, politike proti se je bala, da bi se v njej slabo govorilo. Takrat ni bilo toliko govora o navadnih ljudeh, ki bi jih žalili, ampak je bil ta verbalni govor in verbalni delikt usmerjen v 133. členu, predvsem proti državnikom, proti pomembnim ljudem. Seveda smo v Sloveniji, tako marsikje znamo storiti, šli tako daleč, da smo dejansko te meje kaznivosti postavili, tako kot je povedala Neža, zelo ozko, težko uresničljivo, vendar tu bi dodala, preden še nadaljujem, da je generalni tožilec, to sem v medijih zasledila, dejansko ob svojem nastopu funkcije zatrdil, da bo zelo pozoren na kaznivo dejanje, in če si zelo pozoren, lahko vsaj poskušaš s pregonom, ni nujno, da je obsodba. Obsodba v dvomu sodišče vedno lahko oprosti, vendar tožilec je res tisti, ki odloča o pregonu, ne more odločati sodišče, razen če gre za zasebne tožbe. Tukaj moram povedati, da smo pri varuhu celo dosegli s stalnim opozarjanjem, da pa se je vseeno kaznivo dejanje grožnje je bilo medtem že enkrat spremenjeno in je bilo v celoti na bremenu posameznika. Torej, če je nekdo grozil posamezniku, je tudi sam moral preganjati, ne glede na funkcijo, ki jo je imel. Ko sem jaz postala varuhinja, je prejšnja varuhinja, Čeba Šek Travnikova, bila deležna groženj.
In tisto leto pred mojim nastopom mandata je opozorila, so pri varuhu opozorili, da je nedopustno, ne glede zdaj, a gre za njo ali koga drugega, da se ljudi na teh funkcijah, torej neznani ljudje, tako žalijo, da ne more sama odkriti storilca. Kajti možnost, da greš sam na zasebno tožbo, moraš vsaj vedeti, kdo je ta, ki ti grozi. In sedaj je spremenjena kazenska zakonodaja, da je kaznivo dejanje grožnje tudi na predlagalni delikt možno, kar je pravzaprav bolje, ker ti pomaga, če daš predlog policiji, da poišče storilca. Seveda se pa ravno pri varuhu srečujemo in tudi v medijih, zlasti pred volitvami ali pa nasploh, kadar so neke teme, kot sem prej rekla, sprejem neke zakonodaje odprte, takrat se vsuje plaz za in proti, ampak ne samo argumentirano za in proti, tako kot bi pričakovali, ampak tako nedopustno in tako nizko, da pa najmanj kot sovražnost. Sovražni govor ima, a ne določeno definicijo, vendar presega neke meje, kaj bi rekli, ne samo etičnosti, ampak dopustnosti za naš prostor. Seveda pa cel svet, kot smo lahko gledali tudi ameriške volitve, pa marsikje drugje, kjer lahko uspejo na volitvah tudi ekstremistične skupine, kar ni težko v časih, ki razdvajajo, ki so drugačni od včerajšnjih. Mogoče, če bi pisali zakonodajo v takih časih, bi bila morda tudi drugačna. Takrat zagotovo si nihče, ki želi povedati, pravi svojo resnico, tako običajno rečejo ljudje, ne želi take spremembe, da bi bilo to, kar govori kaznivo, ker seveda pravi, kje pa je moja svoboda govora. In dejansko, to, kar je tudi povedal gospod Šetinc, imamo na drugi strani res svobodo govora, potem imamo to tvojo dolgo svobodo govora, ki se dotika nekoga in njegovega dostojanstva. To je bilo rečeno. Dostojanstvo, ki ga ne moreš ohraniti, če nekdo tako grobo poseže. In potem seveda zasebne tožbe, predlagalni delikti, če si prizadet, vendar, a je to uspeh? Vprašanje. Kajti tisti, ki želi uspeti na tak način, na hitro razširi in dobi veliko somišljenikov in potem ostanejo te skupine, če gre za skupine, pravzaprav odmaknjene. LGBT skupina smo imeli v preteklosti, Rome imamo, kaj naj sploh rečejo, manjšine, tako sem bila opozorjena, da je nekaj sovražnosti tu in tam zoper kakšno manjšino, verske skupnosti, vemo, da je bilo tudi veliko grafitov na verskih objektih. Skratka, gre za posebno situacijo, ki razburi ljudi, ki presežejo to mejo svobode govora in se potem vprašaš, kako jih ustaviti, kaj narediti, ker namen je tako kot v rumenem tisku. V rumenem tisku, ko beremo nekaj, sem celo slišala, da rečejo, nič hudega, če nas bo kdo tožil, toliko večja bo izdaja, ko bomo pisali celo o tožbah. In potem to spet generira še večjo nestrpnost, še večje sovraštvo. Hvala. Lepo zdrav, Benjamin Lesjak, Univerza na Primorskem oziroma Center za varnejši internet CFSI. Eno vprašanje, glede na to, da opažamo oziroma po vaših izvajanju sodeč sodišče oziroma država se umika iz tega, zdaj, kdo bo potem reguliral, ne v smislu reguliral kot povedal, kaj je prav, kaj ni prav, ampak v smislu, kdo bo omilil vse te posledice sovražnega govora, predvsem na internetu, ker glede na to, da ko uporabljamo internet, gremo uporabiti neko storitev informacijske družbe, na eni strani, na drugi strani nek medij za neko izražanje neke moje svobode govora, oziroma nekih mojih mnenj, ko gremo v to javnost. Torej, kaj pa ti ponudniki teh storitev? Na eni strani se pravi ponudnik storitev informacijske družbe, ala Facebook, Twitter in vsa ostala državna mreža in to je en pol, drug pol so pa mediji, se pravi, ki so v Sloveniji upisani v ta razvid medijev pri Ministrstvu za kulturo, se pravi, ali lahko ti recimo se sami odločijo, to je pa sovražni govor, to bo pa mi dali iz naše spletne strani, oziroma kakšni so njihovi kriteriji, da se lahko odločajo za ali proti objavi ali izbrisu določene take vsebine, ki jim je recimo omejeno oziroma se ne more odločiti, a je ali ni sovražni govor. Ja, jaz, če mi dovolite, bi se malo še vrnil na prejšnje vprašanje in sicer
tukaj bi rekel, da mogoče ne izključimo recimo pri kazenskem pregonu sovražnega govora ne izključimo pač ljudi kot takih iz debate, ampak izključimo neko zelo skrajno pozivanje k nasilju, ki je lahko tudi že nevarno, vsaj pri nas, kjer je to zelo ozko določeno. Tako da, če izključimo ta del sovražnega govora, se mi to niti ne zdi napačno. Namreč tukaj gre za nek paradoks, na katerega so pa opozarjali že tudi pred 200 leti, da strpni do nestrpnosti ne moramo biti, ker v tem primeru lahko dopustimo, da pridejo na oblast tisti, ki prva stvar, ki jo bodo naredili, je, da bojo ukinili vsakršno svobodo govora. Ne. Tako da ta nezadržna rast sovražnega govora, ki v bistvu skuša tudi utišati vse, ki se ne strinjajo, vse te, ki so tarča sovražnega govora, ta v bistvu je pač v osnovi gre za neko protidemokratično delovanje. Ne. In kot vemo, imajo besede veliko moč. Ne. Kot je rekel en kolega iz mednarodne mreže, ki se bori proti sovražnemu govoru, Auschwitz je bil tudi zgrajen na besedah, ne, bolj ali manj. In spravi, če pa grem še malo širše, mogoče v sociološkem smislu, je tudi en pogled, ki sem ga slišal v četrtek na eni konferenci, ki se mi zdi zelo tudi pomemben. In sicer živimo v času, ko se odgovornost zelo prelaga na posameznika, vsak je sam kriv, če ni uspešen, če ni najboljši, in izgublja se ta neka družbena plat, te razni transferi, izgublja se občutek, da se bo za posameznika poskrbelo, če bo neuspešen ali če bo recimo zbolel. In v taki situaciji v bistvu pač opažamo porast duševnih motenj, porast depresije in številnih drugih problemov. In v tem času je lahko ena precejšnja tolažba to, da najdemo nekega dežurnega krivca, ki ga na to obtožimo, da je kriv, da vendarle nismo mogoče mi tisti najhujši luzeri, če tako rečem, ampak je vendarle nekdo drug, neka cela skupina, mogoče tista, ki nam jemlje pravice, ne pa mogoče nekdo, ki je na oblasti. In ta ideologija se mi zdi mogoče ključna v širšem pogledu, zdaj pa spet pridemo do tistega problema, in sicer, a to zdaj pomeni, da ne preganjamo sovražnega govora, ker tisti, ki ga izvajajo, v bistvu to počnejo zgolj zaradi tega, ker so sami žrtve neke ideologije. Jaz bi temu rekel, da ne, ker to je tako, ker da pač ne sprejmemo beguncev, ker v bistvu gre odzadje za neke vojne in je v bistvu problem v teh vojnah, ne pa v beguncih. Ne. Tukaj je pač potrebno ukrepati na različnih področjih, ene stvari so bolj urgentne, druge so pa bolj dolgoročne in v bistvu, kjer je potrebno tudi veliko več akademskega raziskovanja. Zdaj, če se pa še tega vprašanja dotaknem, ki se tudi zelo tiče prijavne točke Spletno oko. Torej ja, mediji imajo to vlogo samoregulacije. Mi smo že leta 2010 je Spletno oko podpisalo kodeks proti sovražnemu govoru z večjimi spletnimi mediji. To je omogočalo enostavno prijavo pod spletnimi novicami in pa hkrati neko usklajevanje moderatorskih standardov. Lahko bi rekel, da je bil ta kodeks, ki še vedno deluje, to sodelovanje še vedno sodelujemo, da je bilo uspešno, kajti pač vsaj te glavni največji spletni mediji so omejili tiste najhujše primere sovražnega govora, posebej z tem omejevanjem se pravi anonimnosti in pa kaznovanjem tistih, ki so ponavljali kršitve. Seveda še vedno je ogromno problematičnih vsebin, ampak tiste najbolj problematične so se preselile na neke manjše medije, kar je seveda problem, ampak hkrati ne more, vsekakor je tudi uspeh, če že iz tistih najbolj vidnih, najbolj obiskanih portalov, če že na njih to omejiš. Ne. Zdaj, pri družbenih medijih je podobno kot pri teh medijih, s katerimi smo mi sodelovali, imajo pravico odstranjevati vsebino, ki jo imajo na svojih strežnikih. In v skladu s tem imajo tudi določene pogoje uporabe, pri katerih ni nujno, da se recimo pri sovražnem govoru omejujejo izključno na te zakonske definicije. Ne.
In Evropska komisija je sedaj lani podpisala s 4 največjimi družbenimi omrežji, to je torej recimo Facebook, Twitter, Google in pa Microsoft, no Microsoft je sicer tukaj ima manjšo vlogo, je podpisala kodeks, ki tudi podobno kot ta naš iz leta 2010 želi v bistvu vzpostaviti določeno sodelovanje, pri katerem se bojo odstranjevali različni primeri sovražnega govora. In tukaj smo že lani, tudi mi kot ena izmed 12 organizacij smo bili med prvimi, ki smo sodelovali pri tem. In prvič, v prvem monitoringu smo bili dokaj neuspešni oziroma so bila družbena omrežja neuspešna, ker niti enega primera, ki smo ga prijavili, niso odstranili. Zdaj v tem drugem monitoringu, ki smo ga izvajali, je bila pa precejšnja razlika, namreč 57% vseh primerov, ki smo jih prijavili, je bilo odstranjenih. Pri Facebooku je bil ta odstotek še bistveno višji, posebej pri primerih, ki smo jih mi posebej izpostavili, ker imamo tudi določen status zdaj, da smo zaupanja vreden prijavitelj in je bilo kar 82% vseh primerov odstranjenih. Medtem ko Twitter pa Google pa nista še vedno v bistvu odstranila nič, ne. Tako da tukaj je še vedno veliko dela, ampak mislim, da ta monitoring tudi kaže določene pozitivne znake na tem področju in se že napoveduje tudi tretji monitoring. Torej jaz bi poskušala vsaj svoje mnenje povedati na obe vprašanji, ki sta bili postavljeni. Prvo je bilo torej, da potem ne bomo več vedeli, kdo uporablja sovražni govor, če bomo odstranjevali, ne? In potem izključili ljudi iz debate. Jaz bi imela na to precej drzen odgovor, ne? Saj ni treba, da vemo, ne? Saj nas ne zanima, kdo uporablja sovražni govor, saj cilj ni nadzor, ne? Marsikdaj, to je ravno nekaj zabavnega, ne? Marsikdaj nam očitajo, da poskušamo nadzorovati, ne? Ker spremljamo sovražni govor. Ne, sploh ne. Cilj nikoli ni nadzor. In tudi v tem primeru ni. Cilj pa po mojem bi moral biti preprečevati, da neki posamezni ekscesi postanejo ugibanje, ne? In mislim, da se to z internetom dogaja, ne? Tisto, kar se je prej dogajalo recimo v gostilnah, pa v nekih zaprtih družbah med recimo najstniki, ne, ki so potem recimo, ki so se identificirali z določeno ideologijo, to so bile vse neke zelo zaprte, marginalizirane, bi lahko rekli, skupnosti, ki in ne bi mogli reči, da so njihova stališča recimo imela vpliv na neko zelo široko populacijo. Z internetom se je to bistveno spremenilo, ne? Tako da po mojem z odstranjevanjem oziroma s tem, ko pač ponudniki storitev, upravljavci spletnih portalov in tako naprej, če stopijo v to igro, predvsem preprečujejo, da bi se neki pojavi širili, ki so dokazljivo škodljivi. Nacizem ni prišel iz tega, da bi se začeli fizični konflikti, ampak je prišel iz dolgotrajne stigmatizacije, besedne, verbalne diskriminacije nekih družbenih skupin, ne? To je popolnoma jasno, mislim, ta zgodovinska izkušnja ne laže, ne? Ampak se lahko iz nje veliko naučimo. Tako da po mojem je pač to postavljanje pravil lahko samo dobrodošlo in tukaj se v bistvu navezujem na drugo vprašanje, ki se je, če se ne motim, nanašalo predvsem na to, torej kakšna naj ta pravila bodo, ne, če se država umika in kdo naj potem pravila sploh postavlja. Torej prvo, jaz bi rekla, če se država umika, v resnici nihče ne bo postavljal pravil. To je treba jasno vedeti, ne, ker cilj ponudnikov spletnih storitev ni javno dobro, ampak je dobiček, ne? To je jasno, ne? Vsa ta podjetja so izjemno uspešna in bolj ko se piše, bolj ko se rola, ne, da rečem po domače, bolj ko je sporna ta vsebina, ki se vrti, več klikov imajo in tako naprej, ne? In bolj se obrača denar. Tako da to je popolnoma jasno. Spravi, če država se bo umaknila, ne bo teh pravil postavljal nihče. Ponudniki jih bodo postavljali samo, če jih bodo države k temu spodbujale oziroma prisilne, kot se pač dogaja danes že na marsikakšnem področju. In hkrati potem še to vprašanje, kakšna naj potem ta pravila bodo. Seveda se mi zdi, da imajo tukaj ti ponudniki precej proste roke, držati se verjetno morajo minimalnih standardov, ki so jasni, vsaj kazensko-pravne definicije sovražnega govora recimo, ne. Lahko pa seveda postavljajo tudi svoja pravila in tudi če so bolj restriktivna, meni se to ne zdi nič sporno, važno je, da so objavljena naprej, da so znana uporabnikom, da se lahko uporabniki zmeraj z njimi seznanijo in seveda, da spoštujejo neke osnovne, tako kot pravila, recimo kot je nediskriminatornost, ne, torej vsako pravilo, tudi če je zasebnopravni subjekt, ki deluje na trgu, mora spoštovati pravila nediskriminacije, torej da ne postavlja uporabnikov v neenakopraven položaj. Ampak s tem, če postavlja neke omejitve govoru,
seveda ne moremo reči, da postavlja uporabnike v neenakopraven položaj na podlagi njihovih lastnih osebnih okoliščin, recimo. Toliko, upam, da pač jaz sem svoje mnenje zdaj samo povedala, ki je verjetno lahko različno po različnih ljudeh. Hvala. Jaz bi zelo podprl to mnenje, ki je bilo izraženo v vseh teh vidikih. Hotel sem pa samo opozoriti, da ni pravzaprav samo regulacija pa kazensko pravo na eni strani, ne, pa vmes prazen prostor, ampak da imajo pravzaprav vsi subjekti, ki zapadejo pač zakonu o elektronskem poslovanju na trgu, dolžnost odstraniti takšne vsebine, če jih nekdo na to opozori, ne. Potem imamo pa seveda medije, ki imajo pa še posebne dodatne odgovornosti. Te so pa dolžni aktivno pravzaprav spremljati in odstranjevati te stvari dol, ne da bi bili opozorjeni, recimo, ne. In tudi danes so postali tudi lahko kazensko soodgovorni, če tega ne odstranijo, kljub temu, da so bili opozorjeni in tako naprej, ne. Skratka, je neko stopnjevanje teh tipov odgovornosti, jaz bi rekel predvsem glede tega, kakšen domet ima to izražanje, ne. Če zelo je, jaz lahko naredim spletno stran, ne vem, hejt spletno stran, sam postavim, ne, ampak je velika razlika, če sem jaz Twitter, pa to tržim, pa se taka vsebina tam znajde, če sem jaz, ne vem, RTV Slovenija, ne, jaz se spomnim, ko smo imeli ta prvi tak primer, spletni portal RTV Slovenija ni bil vpisan v razvid medijev, ne, in potem smo se spraševali, kaj zdaj, kako lahko v bistvu ukrepaš, in še marsikdo ni bil vpisan, ne. Ampak hočem reči, tudi v kazenski zakonodaji, recimo avstrijski, mislim, da je prav ta kriminalna cona oziroma koliko ostro bomo nekaj sankcionirali, odvisno od tega, kakšen potencial ima ta zažigalna vrvica, ne, sovražnega govora, glede na to, kolikim je potencialno dosegljivo to sporočilo, ne. In pol spet, če pridem na kazensko pravo, samo še to, pa pol res neham s kazenskim pravom. Problem je, da imamo recimo, da pri nas ni sankcionirano dovolj poskusiti ustanoviti gibanje, ne, ki bo rasistično, recimo. Po tej konvenciji, ki sem jo omenil, o preprečevanju rasizma, je treba sankcionirati vsakršno vodenje in združevanje v tovrstne skupine, ki bojo gojile rasizem in javno skušale nagovarjati ljudi, da jih bojo podprli ali pa da bojo pridobili to podporo, ne. To je pač prepovedano, protizakonito po mednarodnem pravu človekovih pravic. Tudi napisanje, da je treba imeti kazenske ukrepe zoper to, mi jih pa nimamo. Tako da zaradi teh nekaterih tudi ta najbolj na koncu poslednjih sankcij, ki jih ni, ne, ali pa se jih ne uveljavlja, se ustvarja en vtis, da zdaj je vse dopuščeno, pa ni, ne. In to pač, tega se treba lotiti na vseh koncih naenkrat hkrati, ne. To je skupna odgovornost, no, ni samo država, ne, in tudi sam čakanje na državo je sigurno čist premalo. Tam so le vprašanja. Jaz imam nekaj komentarja in odziva. Brankica Petković, sem kolegica Nežek Govšek z Mirovnega inštituta, le da je moje polje bolj mediji in se oglašam tudi kot članica programskega sveta Radiotelevizije Slovenija, ker še sodelujemo v eni komisiji za multimedijske vsebine in ker se že 3-4 leta ukvarjamo tudi s tem vprašanjem. Najprej bi povedala, da in se oglašam na vprašanje, kaj pa z mediji, da izmikanje države iz tega polja in uvrščanje tega v sfero samoregulacije se je kazalo tudi v zadnji spremembi zakona o medijih, kjer je samo zapisalo to, da nalaga medijem, da sprejmejo pravila v zvezi s tem. Kaj bodo naredili z vsebinami, ki jih ustvarjajo občani. In je preganja zakon z globo samo medije, če ne vzpostavijo ta pravila. Kar je sorazmerno v redu, ker se dokazuje ravno to težavo, ki ima država, če bi uveljavila sankcijo za objavo takšnih vsebin v spletnih medijih, kdo bi izvajal oceno, kaj je kaznivo. Inšpektor za medije, naprimer, tega imamo v naši državi, ampak zdaleč
se ni zdel tudi Ministrstvu za kulturo ali zakonodajalcu primeren, da bi to razsojal. In tu vidite tudi to težavo države, kako naj se tega loti in prepušča to medijem. Zdaj pa bi samo opozorila na eno razpravo, ki te dni teče na sorodni konferenci, kot jo vi imate tukaj in jo organizira OVSE, in njena strokovnjakinja povedala v zvezi s to samoregulacijo, da to v resnici pomeni privatizacijo uveljavljanja zakonodaje in ustave. Če ti naložiš zasebnim subjektom, da uresničujejo tisto, kar je ustava prepovedala, to pomeni privatizacijo kot marsikaj, kar se nam dogaja sedaj globalno, da se v privatno sfero, v privatna podjetja in v naša zasebna življenja prenaša skrb za to, da se zakonsko in ustavno vzpostavljena pravila uresničujejo. Tu vidim recimo tudi težave, ki se pojavljajo na praktični ravni, in zdaj govorim iz zornega kota izkušnja nadzornika, programskega nadzornika RTV Slovenija. MMC spletni portal je eden najbolj obiskanih, kot vi bolj kot jaz veste, in tudi največ komentarjev lahko spremljate pod vsebinami, ki jih oni objavljajo. Zanimivo se mi je zdelo v času košarkarskega prvenstva, ki ga je predvajala zasebna televizija, so se komentarji na tisoče pojavljali na MMC-ju. Kar hočem povedati, in mi se velikokrat srečamo celo s tem, ker se komentatorji pritožujejo zaradi odstranjenih komentarjev. Veliko varuhinja za pravice gledalcev, poslušalcev doživlja te težave. In smo se dogovorili, da bomo tudi tematsko konferenco organizirali, da se srečamo s temi ljudmi, ker kaj se zgodi, ko to porineš v samoregulacijo. MMC še, jaz bi upala trditi, najboljši, ker namenja kar nekaj resursov za moderacijo. Veliko zasebnih medijev sploh ne želi zaposliti ljudi, če hoče objavljati te vsebine, omogočati prostor, s kliki pridobivati profit od tega, noče pa zaposliti ljudi, ki bi to področje moderirali. MMC to dela, ne? Ampak so težave z uresničevanjem tega, ker tam so spet moderatorji, ki to odstranjujejo. Pravila so znana uporabnikom, vendar se ne strinjajo okrog tega, kaj je za odstraniti, ne? In to je globok proces, ki je v redu, da poteka, ampak vam pravim, da tam je en posameznik, dobro, to je še zmeraj javni medij, če bi to bil zasebni medij, se pravi v zasebnem mediju, ki odstrani neko vsebino vam, meni ali ne vem kaj, na podlagi njegove presoje, da ste kršili ena pravila, ne? Kako daleč gre to v zasebna razmerja, ne? Ampak se mi še zmeraj zdi to boljše, zlasti v tem smislu, da se vsi educiramo v zvezi s tem. Da če vidimo, kje težave, ali izpopolnjujemo pravila, ali se srečujemo uporabniki, izvajalci teh pravil na tovrstnih razpravah. Moramo si vsi dobronamerno prizadevati, da ta javni prostor ne smetimo in ne zlorabljamo. Če nekdo, ki izvaja to moderacijo, odstranjevanje, preveč posega, na to opozorimo in dajmo to z dodatnimi pravili reševati. Zdi se mi pa, da je, in s tem zaključujem, da je vprašanje lažnih novic, tega, kar zdaj zaposluje globalno sfero, pripeljalo in ker se je dotaknilo vpliva na volitve najmočnejše države na svetu, je ta zadeva s tem tako imenovanim fake news, ki je pojem, ki ga nimam preveč rada, ampak je očitno ta pojav pripeljal do pritiska na zasebne lastnike velikih tehnoloških podjetij, da so se zdaj tudi oni bolj dejavno in veliko več zaposlujejo, si izmišljujejo nove softvere in tako naprej. Cele skupnosti se ukvarjajo, ki se bodo zdaj posledično tudi z vprašanjem sovražnega govora. To dvoje povezujejo v eno isto težavo in upajmo, da se bo tu še kaj naprednega zgodilo. Zadnja poanta je dejansko, da mi moramo okrepiti naše skupne inštitucije države, javnosti, da se zmorejo spoprijeti s tem. Ker jaz ne bi tega dokončno prepustila tem tehnološkim podjetjem in zasebni sferi. Hvala vam. Dober dan, Tanja Kerševan, Smokvina.
Prihajam iz sveta medijske regulacije, ampak sem izstopila iz njega, zdaj delujem samostojno. In bi samo par besed dodala na to, kar je izpostavila gospa Petkovič, zelo relevantni poudarki. Dejansko smo več let govorili o nekem trendu deregulacije na vseh teh področjih, ne. In tudi na področju interneta je veljal ta ideal zagotavljanja odprtosti, ne, in neke manjše odgovornosti, zlasti ko govorimo o vsebinah tretjih oseb, a ne. Ampak zdaj res je, da se zahteva večja odgovornost tudi do teh od digitalnih posrednikov, ne. Se celo pričakuje od njih, da bodo aktivno posegali v promet, ki ga omogočajo, ne. Hkrati pa prihaja do neke vrste sprege med državo. Jaz ne bi rekla, da se država zares umika, prej bi rekla, da se ponovno pojavlja in uveljavlja, ne. Da zahteva, jasno zahteva, včasih zelo netransparentno zahteva določene posege, blokiranja in umike, ne. To je zelo težko področje in ne verjamem, da bomo danes prišli do neke pametne rešitve, ampak vsi, ki se s tem ukvarjamo, ne, se soočamo tudi s čisto praktičnimi vprašanji, kako v praksi pravilno izbalansirati, uravnovesiti vse te nasprotujoče si pravice. Bi pa opozorila na nekaj, da dejansko nekatere organizacije na transnacionalni ravni delajo na pripravi standardov. Svet Evrope je tukaj izrazito aktiven. Pripravlja se priporočilo o odgovornosti digitalnih posrednikov, ki bo mogoče še v letošnjem letu ali pa v začetku naslednjega leta sprejeto strani držav, članic Sveta Evrope, ne. Evropska komisija, ne, če pa govorimo o tem, da se država umika, ne, bi zadnja komunikacija Evropske komisije o naslavljanju nelegalnih vsebin na internetu nam kaže pravzaprav prav nasproten trend, ne. Podobno kaže tudi trend pri sprejemanju prenovljene direktive, pri prenovi direktive o audiovizualnih medijskih storitvah, ker se prav tako pričakuje neka intervencija, neko prevzemanje odgovornosti strani digitalnih posrednikov, ne. In če smo bili do zdaj na področju regulacije vsebin, če govorim na splošno, v tem bolj ex ante, ne, smo bolj bili na ex ante področju, ex ante pristopi so bili bolj prisotni, ne. Mislim, da se zdaj premikamo bolj ta nek ex post, a ne. Se pravi, ukrepanje, ko se nekaj pojavi in pričakuje se večja odgovornost digitalnih posrednikov. Vendar tukaj spet pridejo na dan vse te nevarnosti, na katere je gospa Petkovič opozorila, ne. Da dejansko prihaja lahko do čisto arbitrarne implementacije teh pravil, do hitrega tudi spreminjanja pravil, do tudi nekega učinka, da se kar vse umika za vsak slučaj, a ne. Tako da tukaj je potrebna velika pozornost in pozornost javnosti, glasnost, ne, pri zahtevanju, da ostajamo na nekem področju zelo premišljenih in transparentnih ukrepov, ne. Hvala. Glede na to, da bom žal morala takoj zatem iti, ker imam še en dogodek, bi rada svoje mnenje še ob koncu povedala, glede na vse, kar smo slišali. Sama menim, da takrat, kadar se neka zadeva na spletu pojavi kot zelo sporna, ki deli ljudi, ki je lahko zelo sovražna, takih tem smo imeli kar nekaj v preteklosti, mislim, da bi morali tudi javno spregovoriti pomembni ljudje v naši družbi. Da slišiš njihovo odkrito stališče, kajti takrat je neposredno naslovljen, da pove, se ne more skriti in povedati to, kar bi morda povedal. Lahko sedaj, ko spremljamo te predsedniške volitve in pravzaprav kandidate, vidimo, kako so strpni večinoma drug do drugega, kako svoje stališče povedo, včasih tudi zavito v kakšen celofanček, čeprav so razlike med njimi. In če bi ob takih temah, taka tema je bila zagotovo begunci, ki je
Zlasti za mlade je bila lahko zelo sporna, ker so brali marsikaj, kar jih je morda razburilo, pa niso vedeli pravega odgovora. Torej, če bi takrat nastopili tisti, ki v družbi nekaj pomenijo in stalno potem svojim stališčem opozarjali, saj imajo lahko različna stališča, vendar naj se soočijo, potem ti vidiš svojega voditelja mogoče v drugačni luči, morda mu pritrdiš, morda rečeš, ne, to pa ni, kar je rekel prav, in sprejmeš morda neko stališče, ki se potem na tej ali okrogli mizi, ali so takoj vprašani, tako kot so sedaj vsi kandidati o temah. Zdi se mi, da je tudi premalo osveščenosti in da se takrat, kadar je neka tema, skrijemo. To, da se odstrani z nekega medija, prav. Vendar lahko samo za hip ponikne in se pojavi na drugem mediju, ker je večja svoboda. S tem ne rešiš problema. In zato se mi zdi, da moramo imeti stališče, zlasti tisti, ki smo izpostavljeni v družbi, ga tudi povedati, s tem pa tudi pomirimo marsikoga in preprečimo, da se neki komentarji tako širijo, jih tudi obsodimo lahko. Mi recimo pri Varuhu, kadar gre za pač skupine ljudi, ki so prizadete, kadar se posamezniki med seboj prepirajo, žalijo, pa tudi če so politiki, mi ne moremo posredovati. Takrat jih napotimo na njihove pravne poti. Kadar pa gre za neko problematiko, pa zapišemo stališče. Mi ne nazadnjega imamo tudi v letnem poročilu, tudi priporočila. Nismo samo mi, v tej državi je ogromno. Vsaka stranka lahko pove svoje stališče, vidni predstavniki. Tako pa včasih vidimo, da ob neki temi kar vsak raj ponikne in s tem, da mediji umaknejo določene komentarje, lahko počgejo te ljudi. So še bolj jezni, tako kot ste rekli, kje je svoboda mojega govora. Je, vendar, ko si skrit, si lahko dovoliš marsikaj, ne ljudje, ki pač nekaj pomenijo, povedo javno, kaj mislijo. O vsaki skupini ljudi, vemo, koliko je manjšin pri nas, koliko ljudi je, ki se ne morejo sami boriti in izpostavljati, ker so takoj deležni ali obsodbe ali česa še hujšega. Tako da se mi zdi, da je zelo pomemben tudi odziv, kjer se to pojavi. Če bi se tudi lastnik tega portala mogoče oglasil, potem vemo za javno televizijo z gospo varuhinjo pravic poslušalcev, prej z varuhom, imamo redne stike, mi vedno apeliramo, da vsakemu, ki piše, odgovorijo, kajti veliko ljudi je tudi kritičnih do tega, da je bilo nekaj umaknjeno ali da se ne da o tem govoriti. Umik ni prava rešitev. Prava rešitev tudi za mlade je res pogovor, osveščanje, okrogle mize, tudi v šolah. Jaz to pogrešam. Otroci prihajajo iz različnih okolij, ko vprašaš, ne vedo nič o revščini, o tem, da so invalidni otroci in potem te nekdo se pripelje mimo z vozičkom, kaj pa otrok ve, če doma ni nič slišal, reče, kaj pa zdaj tukaj se ta sili. Tako da se mi zdi, da mora biti družba odprta in se pogovarjati, potem nihče ne bo rekel, da si mu vzel svobodo govora. Ko bo javno govoril, poklicati te ljudi, ki se ti zdijo, da so v družbi taki, ki sejejo včasih razdvajanje, ki imajo drugačna stališča, ne jih povedo pred vso javnostjo, zakaj ne. Jaz celo to moram reči, včasih pogrešam, da si potem dajo nekateri preveč duška ravno na teh omrežjih, kjer, kot rečeno, stalno delujejo pod kapuco nevidnosti in si dovolijo to, kar si nikoli ne bi, če bi bili nekje zunaj in stali pred tem, da napišejo sredi dneva velik grafit in ga nekdo odpelje. Hvala lepa. Jaz žal bom morala iti, ker imam eno zadevo čez 10 minut že. Tako da hvala. Ja, hvala. Zdaj počasi bomo morali zaključiti, približuje se čas kosila. Jaz predlagam, da mogoče zaključimo tukaj panelisti z zadnjo mislijo o tem, mogoče povezano na to vprašanje, ki ga je gospa Petkovič izpostavila, kakšna je tukaj potem odgovornost spletnih platform in države? A lahko mogoče vsak zaključi tole misel, ker se mi zdi, da je to tista ključna zadeva, ker dejansko imamo občutek, da se država na eni strani umika, na drugi strani imamo pa primer, kot je recimo v Nemčiji, kjer pa država drastično posega v to, kako se regulirajo, samo regulirajo ta zasebna podjetja. Ali lahko začnemo kar na desni? Ja,
Ja, torej Nemčija je zdaj uveljavila zakonodajo, na podlagi katere so lahko družbena omrežja kaznovana z do 50 milijoni evrov, če ne odstranjujejo teh sovražnih vsebin. Seveda je tukaj neka nevarnost obstaja, da bi družbena omrežja začela odstranjevati kar vse počez, oziroma da to ne bi bilo, da bi bilo to na nek način drakonsko izvedeno potem, in tukaj ni enostavnih rešitev, po mojem. Ker je pa dala Evropska komisija zdaj neke smernice glede tega, ravno kako bi naj se odzivala družbena omrežja na take prijave. In v bistvu nekako srčika tega je, da bi mogla postati bolj transparentna, se pravi točno kaj je tisto, kar se odstranjuje, ker v bistvu tega niti pri največjih omrežjih ne vemo točno kaj je in kako, čeprav so bili tudi določene stvari so prišle v javnost, ki jih niso hoteli dati. In pa nekako posebej v luči tega možnega avtomatičnega odstranjevanja vsebin na podlagi kakšnih algoritmov je še toliko bolj pomembno, da obstaja neka tudi možnost pritožbe in da če se nekdo pritoži in družbeno omrežje ugotovi, da je bilo to neupravičeno odstranjeno, recimo, da se ta vsebina lahko povrne, ne. Seveda si težko predstavljati, kakšne stroške bi to predstavljali za ta omrežja, ampak tista, ki imajo toliko uporabnikov, imajo tudi ogromno sredstev in tudi s pritiskom strani družbe in držav se lahko doseže, da bojo ta sredstva namenjala tudi za take stvari, ne. Same od sebe bojo verjetno težko šle v to smer. Gre pa vsekakor za občutljivo tematiko, ne. Sredstva, ki jih dobivajo ta omrežja iz vidika posebej oglaševanja seveda, lahko namenjajo tudi za kontranaracijo, se pravi, da podpirajo neke projekte, pri katerih recimo neke nevladne organizacije lahko opozarjajo na neke nelogičnosti v sovražnih izjavah, v lažnih novicah in se na ta način debata razširja, ne pa recimo zgolj z umikom določenih komentarjev in novic. To so nekako neke glavne stvari, poleg sodelovanja z nevladnimi organizacijami, s temi organizacijami, ki imajo zdaj že ta tako imenovan Trusted Flagger status, se pravi, da tudi te, ki so zaposleni pri družbenih omrežjih, da so sploh, da imajo dovoljšna izobraževanja o tem, kaj je sovražni govor, zakaj je problematičen, seveda vse druge sporne oblike vsebin, ki jih tudi odstranjujejo in da so pri tem, se pravi, čim bolj natančni. Hvala, kaj dam naprej. Ja, hvala. Torej jaz bi spet poudarila to, nekako bi se navezala na vse, kar je bilo rečeno vmes in nekako umestila ta razmislek, ki ga ves čas gojimo na področju kazenskega prava v vlogo države, ne? Ker to je točno to. Se pravi, če se država nekako umika tudi iz tega kazensko-pravnega področja, potem v bistvu s tem umika tisto, eno od tistih najpomembnejših funkcij, ki jih na tem področju sploh izvaja. Seveda je funkcij tukaj veliko, so različne institucije, ki delajo različne stvari na različnih področjih, vendar pa ti pojavi, ki jih sovražni govor generira, so za družbo dolgoročno gledano izjemno škodljivi. Kot sem že rekla prej, to nam je zelo lepo pokazala zgodovina in če se bo država še naprej umikala iz teh področjih, kot se sedaj zelo lepo vidi na kazensko-pravnem in prelagala stvari ne samo na ponudnike digitalnih vsebin, ampak tudi na civilno družbo, ne nazadnje tudi na nas, od katerih se potem pričakuje, da bomo osveščali in preprečevali in izobraževali in tako naprej. Hkrati pa niti ene kazenske sodbe recimo več ne bomo imeli, tudi če bo nekdo, ne vem, spodbujal k poboju določene skupine ljudi in tako dalje. Mislim, da so te pojavi res nevarni in da z morebitnim nadaljnjim umikanjem države z tega področja pač lahko zelo hitro pridemo spet v neko institucionalno, rasistično družbo, v kateri si pač jaz osebno ne želim živeti. Tako da s tem bi zaključila. Okay, hvala. Jaz mislim, da pri državi stvari sploh niso vprašljive glede tega, kakšen mora biti njena poza, da tako rečem. In tudi ne pravzaprav samo države, ampak vseh subjektov, ki sodijo v njeno ingerenco, tle bi tudi občino izpostavil in nosilce javnih pooblastil.
to mora biti jasen in nedvoumen zgled. Ne. Najprej glede tega, da se pač vsi, ki so pod njeno ingerenco, vsekakor vzdržijo tovrstnih izjav in jih ne širijo. Se pravi, da spoštujejo to prepoved širjenja sovražnega govora. Druga, vsaj tako pomembna funkcija je tudi ta varstvena, ne, se pravi, da takrat, ko se to zgodi, ponudi država dovolj mehanizmov, da se je možno proti temu boriti, oziroma da se tiste, ki so napadeni, zaščiti. To pa tudi ni dovolj, država mora biti tudi na nek način proaktivna, mora tako kot pravi, recimo, ne vem, zakaj danes skozi omenjam to konvencijo, ampak stara je že precej in ima dobre poudarke. Država mora zasledovati cilj, da bo izkoreninila rasizem, recimo. Saj to nikoli dokončana naloga, ampak vse mora storiti za to, da bo to doseženo. Ne? In ni dovolj, da pričakuje od nevladnikov, da bojo osveščali, ali pa od digitalnih platform, da bojo del svojega dobička več namenile v vzgojo in izobraževanje za življenje v, ne vem, raznoliki družbi, da tako rečem. Ne. Tudi država mora sama kaj pokazati, z lastnim zgledom mora voditi, ne, da tako rečem, ta vlak. In potem seveda tudi digitalni mediji oziroma platforme oziroma te deležniki, ne, tako kot vsi ostali, ne, konec koncev posamezniki imajo svoj del odgovornosti in tudi tukaj morajo izražati nek proaktiven pristop, ne samo reaktiven. Ne samo tisto minimalno, kar je treba po določbah zakonodaje zaradi mednarodnih konvencij, ne vem, danes ni bila recimo ta od Sveta Evrope še izpostavljena glede boja proti kibernetskemu kriminalu, ne, tam noter je tudi ta sovražni govor omenjen. Tako tle država nima nekega manevrskega prostora, da bi šla nazaj, ne, razen če odpove konvencijo. Pač v tem skupnem prostoru morajo deležniki najti en skupni jezik in sodelovati. Ne. In pol čist na koncu pridemo pač do čist individualne zgodbe. Ne. Pač ja, smo vsi ta del te družbe in v bistvu si moramo tudi umazati roke oziroma vest, pamet, če hočete, tudi s tem, da se opredeljujemo do tega, kaj je zdaj nedopustno in kaj ne. In v končni fazi je tam vedno vsak sam, ko mora reči, kaj se njemu zdi glede na vse, kar ve o tem, da to je ali ni. Ne. In če bežimo od te tudi individualne odgovornosti, da bi se opredelili, se pol zlahka zgodi, da smo družba, ki se bo skuhala v loncu vroče vode kot žaba. Ne. Hvala. Hvala. Zdaj, vsem panelistom se zahvaljujem za to, da so se odzvali vabilo, za udeležbo na tem panelu, za izvajanje, za deljenje svojih misli z nami in za odgrinjanje tančic tega sovražnega govora, ker tukaj je veliko dimenzij, različnih pogledov, na vse odgovore na vsa vprašanja nismo odgovorili, ampak to naj bo neko izhodišče, mogoče tudi za prihodnje razprave. Na koncu bi povabil v bistvu vas vse udeležence na kosilo, ki je na tem hodniku na koncu desno, in pa ob 14. uri nadaljevanje razprave z sekcijo sobivanje zasebnosti in varnosti v prihodnjem internetu. Hvala lepa.